wiem, na tej grezie na ziłce ta maska. Padał czasem, al serpipa praska. Dawid z folką ręce drużu. Sam pas, dane bożce kie okurzu. Za to sypa ostani zdrał ep na loś. Pasze drugu folku, okol raz loś. Dla cię bomo ostani zdrał usi na lożir si zdej. Se ukrepo drżal, bok mal setko kaprej. Spoštovane gledalke in gledalci, novinarke in novinarji, minister za zdravje Tomaž Gantar, minister za notranje zadeve Aleš Hojs, ekipa UKOM-a, gospa tolmačka za slovenski znakovni jezik, sodelavci v moji ekipi in vsi, ki spremljate novinarsko konferenco. Najprej opravičilo za kasnejši začetek. Lepo pozdravljeni na drugi današnji novinarski konferenciji o izzivih COVID-19. Na današnji zelo dolgi redni seji vlade, na kateri je vlada dolžna odločati o veljavnosti oziroma podaljšanju posameznih ukrepov za zajezitev COVID-19, se je dolgo in celovito tehtalo učinke morebitnih dodatnih ukrepov na gospodarsko družbeno življenje ob upoštevanju potrebe po čim prejšnji razbremenitvi zdravstvenih delavcev, še zlasti v bolnišnicah, kjer je potrebno sprostiti čim več postelj. Po dolgi razpravi je vlada pripravila nekatere ukrepe, ki so v bistvu doslednejše izvajanje že veljavnih ukrepov. Današnja novinarska konferenca je zato pravi trenutek, da minister za zdravje Tomaž Gantar, ki je naš gost, predstavi tudi svoje predloge vladi. V nadaljevanju njegovega današnjega nastopa pa ga prosim, da poleg tega predstavi še danes prijete odloke, predvsem pa tiste, ki se bodo uveljavili že z jutrišnjim dnem. Odloka Ministrstva za notranje zadeve bo v nadaljevanju novinarske konference predstavil minister Aleš Hojs, ki bo govoril za ministrom za zdravje. Gospod minister, izvolite, prosim. Hvala lepa. Lep pozdrav vsem. Torej, kot veste, je za nami en naporen dan, kjer smo poskušali uskladiti naše poglede, predvsem pa potrebne rešitve za epidemija, v kateri smo se znašli in ki predstavlja seveda veliko težavo za vse nas, za vsakodnevno življenje, seveda tudi za gospodarstvo, za vsakega posameznika. In v tem primeru, ko želiš odgovorno ravnati in upoštevati vse stiske, v katerih se ljudje nahajajo, je seveda sprejemati prave odločitve po eni strani toliko bolj odgovorno in težko, na drugi strani pa seveda tudi ob res trdnem zavedanju, da je situacija takšna, da drugače pač ne gre. Zdaj, epidemija COVID je v porastu v vseh državah, tudi Evrope. In če bi verjetno v katerikoli državi pred približno mesecem, začetku oktobra, konec septembra, še razpravljali o tem,
da bo potrebno ponovno zapiranje družbe, da bodo potrebni ponovno veliki omejitveni ukrepi, pa naj bo to znotraj države ali pa zunaj nje, bi seveda vsi zmajevali z glavo in danes se dogaja seveda ravno to. Danes je nekje že preko 3 mesece, se pravi, mislim, da preko 110 dni, ko v veliki večini držav število dnevno okuženih in seveda z vsemi posledicami močno narašča. In zato se danes, ne samo mi, ki smo že sprejemali določene ukrepe, tudi v preteklih 2 tednih, večina držav odloča za resne omejitve za obvladovanje epidemije, ker pač brez tega ne gre in so posledice, če pogledamo seveda, ali to naredimo na nek krajši rok, ali so potrebni na daljši rok, seveda bistveno različne in tudi hujše, vkolikor so dalj časa tudi ti vsi ukrepi prisotni. Tako da mi se soočamo seveda poleg z visokimi številkami znotraj države, tudi s tem, da so vedno bolj ogrožene tudi države okrog nas, tudi neposredno naše sosede, kjer pričakujejo vrh epidemije tudi v naslednjih tednih in zato je pač na več področjih potrebno ukrepanje in brez katerega seveda ne bi šlo. Namen seveda vsake države, ki te ukrepe dela, je seveda v prvi vrsti zmanjševanje števila obolelih oziroma okuženih in posledično obolelih, tudi seveda števila umrlih. In kar je eden glavnih ciljev in problem v vseh državah je, da obdržimo ob tem velikem številu dodatnih bolnikov delujoč zdravstveni sistem. Namreč treba je vedeti, da vsi zdravstveni sistemi seveda so nekje prilagojeni na določeno število obolenj v posamezni državi, ki je relativno konstantno, medtem ko seveda sedanja epidemija pomeni za vse zdravstvene sisteme veliko dodatno obremenitev. In lahko si predstavljate, da v Sloveniji, kjer smo imeli že sicer na minimum nastavljen zdravstveni sistem na mnogih področjih, pomenijo vse te dodatne obremenitve v resnici izredne napore na eni strani, na drugi strani pa seveda tudi zato večje omejitve pri zdravljenju vseh ostalih obolenj. In zato je pač ključno ukrepanje, da ne pridemo do točke, ko v resnici zdravstveni sistem ne bi več zmogel zdraviti bolnikov, ki potrebujejo seveda nujno ali pa takojšnje zdravljenje, kaj šele vseh ostalih, ki pač to tudi potrebujejo. Zdaj, glede stanja v naši državi, jaz mislim, da je vsak dan veliko govora o številkah, o podatkih in za včeraj verjamem, da jih poznate, se pravi ob 6767 testih je bilo pozitivnih 1925, kar predstavlja okrog 28%. To je ponovno odstotek, ki nas skrbi in je zelo visok in se bistveno v teh dneh ne spreminja in to je tudi to je eden od razlogov. Poleg tega beležimo že vrsto dni vsakodnevno naraščanje števila hospitalizacij in v tem trenutku je zasedenih bilo danes dopoldan 1210 bolniških postelj, od tega 200 v intenzivnih enotah. In moram reči tudi osebno, če bi mi nekdo pred več tedni rekel, da bomo v tem obdobju potrebovali toliko postelj, bi težko verjel. Dejstvo pa je še vedno, da nam število potrebnih postelj dnevno narašča za okrog 20. In glede na to, da smo kapacitete že izredno povečali in na drugi strani, da imamo seveda enako kot v vsej ostali populaciji oziroma še nekoliko bolj zaradi izpostavljenosti, tudi velike probleme zaradi zelo visokega števila okuženih med zdravstvenimi delavci, bi se hitro lahko tudi iz tega naslova, pa čeprav je postelj dovolj, lahko omejevalo delo v zdravstvu, glede na to, da bi ob številnih okuženih mogli pač zapirati oddelke zaradi pomankanja medicinskega osebja, kar sigurno ne bi bilo
ne sme priti do tega. Poleg tega seveda je dodatna težava, s katero se soočamo, tudi vedno večje število starejših okuženih. Če je bilo teh še pred kakšnim tednom, 10 dnevi okužb v starostni skupini nad 65 let okrog 14%, se zdaj ta odstotek povečuje. Dejstvo pa je seveda, da je tudi izredno visok odstotek, spravi preko 44, med delovno aktivnimi, spravi v starostni skupini med 35 in 55 letom. In podatek, da je po izračunih, po modelih, da je okužen praktično vsak 22. prebivalec, je tisti, ki je seveda zelo pomemben in med odločilnimi, poleg seveda zmogljivosti zdravstvenega sistema, da je v resnici praktično poleg seveda te uporabe mask, razkuževanja in vsega, kar delamo, eden res najpomembnejših ukrepov zmanjševanje kontaktov oziroma stikov, bodi si med različnimi gospodinstvi, med različnimi, ki se sicer ne družijo. In seveda naš namen je, da ta začaran krog širjenja okužbe med nami prekinemo. Mi smo nazadnje sprejeli 26. oktobra ukrepe, za katere lahko rečemo seveda, da so delno uspešni. Ne. Mi smo zelo posegli v vsakodnevno življenje, pa čeprav seveda še vedno boleče za mnoge skupine prebivalcev in seveda predvsem podjetnike in nekatere, ki seveda smo jim omejili že v tem obdobju delo, je pa dejstvo seveda, da krivulja obolelih narašča in z temi ukrepi smo uspeli predvsem eksponentno rast spremeniti v linearno, se pravi število obolelih okuženih ne narašča v takšni meri vsak dan, še vedno pa je v porastu. Kar pomeni, da bi ob teh ukrepih in ob vseh nevarnosti, s katerimi se soočamo, se pravi vedno več težav in okužb tudi v domovih za starejše in med vsemi, da bi seveda ob kakršnem koli sproščanju ukrepov ponovno sprožili eksponentno rast števila obolelih in okuženih in bi praktično to predstavljalo dejansko eno agonijo na dolgi rok, ki se na lep način seveda ne bi mogli znebiti, tudi če bi te ukrepe, ki danes veljajo, seveda tudi naprej in v bodoče vzdrževali, kar pa seveda v praksi vemo, da ne gre. Ne. Ljudje morajo začeti seveda delati, moramo omogočiti pogoje, da bodo lahko opravljali svoje dele in seveda tudi si zagotavljali življenjske pogoje. Otroci morajo v šole začeti hoditi in če želimo to omogočiti, veliko izbire na razpolago nimamo. In zato seveda tudi razmislek in mislim, da tudi v okviru najprej strokovne skupine in potem seveda tudi na nivoju vlade temeljita razprava o tem, kaj je tisto, kar je učinkovito in pomembno. In seveda do ugotovitve, kako in na kakšen način se da to rešiti, zmanjšati seveda število obremenitev oziroma dnevnih hospitalizacij in omogočiti neko relativno varno sproščanje ukrepov, je edini način seveda, da to izhodiščno število dnevno okuženih močno zmanjšamo. Močno zmanjšamo iz naslova, ker v tem primeru lahko ponovno epidemiologi začnejo slediti kontakte. To je eden med nekaj ključnimi ukrepi za obvladovanje epidemije in tudi za sproščanje ukrepov. In seveda potem vsi ostali ukrepi v smislu nadzora, testiran in jasno, kot ključni ukrep, še enkrat omejevanje stikov, zato da v tem obdobju prekinemo vse kontakte in da prekinemo nadaljnje širjenje bolezni. Zdaj, še enkrat, ko predno začnem o vsebini ukrepov govoriti, bi rad poudaril ponovno, ne, da se zavedamo v resnici vseh stisk, v katerih so ljudje in v katerih je gospodarstvo in tudi država. Je pa treba seveda tudi vedeti, da če gledamo
na eni strani na gospodarsko škodo, je ta lahko mnogo večja, če nam seveda epidemija uide izpod nadzora in vkolikor bi ti ukrepi trajali bistveno dalj časa. Potem so posledice večje. To so že nekatere države ugotovile in zato se poskuša seveda v nekem krajšem obdobju, pa zato z strožjimi ukrepi dosežt, da se ta začaran krog širjenja prekine. In temu je to namenjeno. In druga stvar, kar je pomembna, je pa ta, da smo se zato odločili ravno iz tega naslova in seveda iz razloga značilnosti same bolezni in njenega širjenja, da smo te ukrepe predvideli za obdobje 14 dni. 14 dni je tista inkubacijska doba, kjer lahko tudi, če je okužba znotraj, ne vem, družine, manjše skupnosti, ki pač živi skupaj, da se bolezen bodi si razvije in umiri, bodi si se ta krog prekine, da ne bi prenašali znotraj družbe naprej okužb. In namen je seveda teh ukrepov, da bodo veljali 2 tedna, in da se po 2 tednih začne lahko z nadzorovanim in kontroliranim sproščanjem. Namreč utemeljeno pričakujemo, glede na to, da so delne rezultate prinesli že dosedanji ukrepi, da bomo s to zaostritvijo v 14 dnevih v resnici številke dnevno okuženih in seveda obolelih in tudi umrlih lahko bistveno zmanjšali. In na to v tem obdobju pripravili ukrepe za sproščanje, ki bodo pač v nekem zaporedju potekali. Na vsak način je pa to sproščanje tisto, ki ga vsi želimo, pričakujemo, potrebujemo in do katerega bo sigurno tudi po 2 tednih prišlo. Zdaj, glede same omejitve, se pravi, iz tega, kar sem pač do zdaj povedal, seveda je razvidno, kaj je glavni namen. Glavni namen je še enkrat omejiti v čim večji možni meri vse stike. In če primerjamo, ali pa se spomnimo, verjamem, da se, glede na to, da je nekaj mesecev minilo prvega vala epidemije in sedanjega, vemo seveda, da danes še vedno v veliki meri kljub vsem omejitvam življenja, kar poteka, še vedno je veliko prometa, veliko ljudi okrog. Seveda jaz verjamem, in da se velika večina seveda tudi ukrepov drži. Kljub vsemu seveda je še vedno tudi kar precej kršitev in zato pač je določena strogost pri vsem tem potrebna, če želimo doseči učinek, ki je vsem v interesu. Glede omejitev gibanja znotraj države in predvsem tudi omejitve gibanja na meji, bo povedal kolega minister Hojs. Gre pa predvsem za namen, da se to gibanje omeji znotraj posamezne družine in ne nazadnje poznamo podatke o gibanju predvsem tudi preko južne meje, kjer je število okuženih iz dneva v dan večje, da je vsak vikend praktično tudi do 17 in več tisoč ljudi, ki se odloči, da bo preživelo vikend v svojih bivših državah ali pri svojcih ali pa kakorkoli že. In da je tudi to ponovno eden od pomembnih faktorjev za širjenje bolezni in ne nazadnje, kot rečeno, tudi v teh državah, čeprav imajo podatke v tem trenutku še vedno boljše kot mi, je prisotno naraščanje in pričakujejo vrh epidemije šele čez nekaj tednov. Glede na to, da šele zdaj tudi strožje ukrepe sprejemajo. Potem v nadaljevanju bodo v teh 2 tednih tudi šole in vrtci potekali oziroma zaprti na enak način oziroma šole nadaljavo, vrtci samo za nujne primere, ker predno smo v 26.10. omejili vstope v šolo,
je bilo število okužb med učitelji in seveda tudi učenci izredno veliko in ob sedanjih podatkih, ko spremljamo po strukturi okužbe, seveda so se te številke že v tem obdobju precej umirile. Bojimo pa se, seveda, da bi ob podatkih, kot veljajo še vedno danes, če bi samo to sprostili, dejansko ponovno povečali število okužb vsak dan. Zato se nam je zdelo, da naslednjih 14 dni ta ukrep je še potreben in bo zato tudi veljal. Glede športnih aktivnosti, ki spadajo na to področje, bo veljalo v tem obdobju, da lahko v zaprtih prostorih trenirajo samo poklicni športniki, za vse ostale aktivnosti v zaprtih prostorih je v tem obdobju predvidena omejitev. V tem obdobju bo poleg tega seveda tudi ponovno zaprt javni transport, tudi šole vožnje, medtem ko bo podobno, kot je veljalo za prvi val epidemije, taksi služba lahko naprej delovala. Najnujnejše opravila bodo izvajale tudi upravne enote. Glede na sezono, glede na potrebe, bo v tem obdobju za izjemo od pomladanskega prvega vala bodo vulkanizeri lahko obratovali, glede na bližajočo zimo, dimnikari, glede na seveda potencialne nevarnosti, ki lahko spremljajo sezono ogrevanja. Upravne enote bodo samo za najnujnejše primere. In gospodarstvo, seveda pri gospodarstvu bodo, odlok sicer še ni pripravljen, bo verjetno sprejet v jutrišnjem dnevu, in ukrepi bodo na področju gospodarstva začeli veljati v ponedeljek. Velja pa to, da bo seveda industrijska proizvodnja delovala normalno naprej, seveda ob vseh navodilih in omejitvah, ki so bile že večkrat komunicirane in predvidene. In pa gradbeništvo na nenaseljenih gradbiščih. Medtem ko vse nenujne trgovine se bodo v tem obdobju zaprle, trgovski centri, razen seveda za hrano, za zdravila, odprte bodo banke, pošte, pravi na enak način, kot smo imeli organizirano življenje in delo v prvem valu. In to je pač nujno za zmanjševanje kontaktov, ker in to in mislim, da tudi edina pot, da pridemo do potem lahko nadzorovanega sproščanja ukrepov brez takojšnje nevarnosti, da se spet prevesi vse skupaj v negativno smer in da moramo ponavljati ukrepe takoj naprej. Seveda ob tem vsi nestrpno pričakujemo možnost cepljenja proti COVID-u. Danes smo se seznanili na vladi z strategijo. Imamo v bistvu prve resne obete, da bi lahko v decembru že do prvih doz cepiva tudi prišli. Ena od podjetij, ki bo dobilo prvo registracijo v Evropske agencije za zdravila, je Pfizer, za njim je še nekaj drugih, tudi BioNTech, pa AstraZeneca in potem še druge. In je pa dejstvo, da v začetku, v samem štartu, seveda cepiv za celotno evropsko skupnost, ki bi seveda zadovoljile vse potrebe v vseh državah, v trenutku ne bo. In zato seveda se bo tudi ta cepiva potem po seveda neki prioriteti, po listi, tudi začela uporabljati in to je za vse nas seveda tisto upanje, da potem resno lahko potem tudi začnemo normalno živeti in delati. In to upanje seveda zdaj je pred nami, je realna možnost in že v naslednjem tednu imamo na Ministrstvu za zdravje tudi sestanek z prvim proizvajalcem, se pravi z Pfizerjem, kjer bomo skušali doreči način in pogoje in možnosti za to, za začetek tudi cepljenja verjetno v drugi polovici decembra,
za proti COVID-19. In to bi v resnici pomenilo seveda bistveno izboljšanje lahko in jaz trdno upam in verjamem seveda, da bo tudi do tega prišlo in da zato seveda prosim vse, da sprejmete seveda vse te ukrepe v naslednjih dveh tednih, za katere v resnici jaz osebno in seveda tudi moji kolegi zdravniki, strokovna skupina, trdno verjamemo, da brez njih ne bi mogli seveda začeti govoriti o kakršnem koli normalnem življenju, ampak da bi dejansko naprej omogočili stanje, ki bi nas skrbelo vsak dan bolj in ki bi imelo tudi lahko zelo resne posledice, kot jih je že seveda tudi ima ves čas. In po 14 dnevih, še prej, v tem obdobju, ki ga bomo izkoristili za ustrezno pripravo ukrepov, veste, da so v decembru pred nami potem tudi prazniki, več druženja in da je to dodaten riziko in da bomo lahko na nek ustrezen način pripravili pogoje, da bi le morda lahko v tem obdobju potem nekoliko bolj normalno zaživeli, čeprav seveda še vedno brez kakršnih koli ukrepov jasno ne bo šlo. Mislim pa, da bo življenje bistveno olajšano vsem, če bomo znali teh 14 dni v resnici potrpeti, zato ker se zavedamo, da je to potrebno, da je to nujno in da je to edina pot, da si omogočimo kakor tok normalno življenje in ne zato, ker je morda to zapisano v odlokih, ker tako misli, ne vem, politika ali vlada, ampak ker v resnici je to edini ukrep, ki ni značilnost naše države, ampak je žal značilnost večjega dela sveta. In da se da ta začaran krog še enkrat prekint, predvsem z čim manj stiki in seveda prebolevanjem, bodi si inkubacijske dobe, bodi si bolezni v ozkem krogu in na to ponovnem druženju po dveh tednih brez nevarnosti seveda za okolico in seveda tudi ob našem druženju z drugimi tudi zase. Tako da še enkrat jaz prosim za razumevanje in mi bomo naredili seveda vse, da bi življenje v normalne tirnice vrnili pač v čim krajšem možnem času. Hvala lepa, gospod minister. 7 medijskih hiš je prijavljeno v tem trenutku na Zoomu. Gledamo, kdo bo zastavil prvo vprašanje. Prvo vprašanje prihaja iz TV Slovenija. Mislim, da bo to gospa Špela Lobe. Dobar dan. Zanima me najprej, rekli ste, da ukrepi v gospodarstvu začnejo veljati v ponedeljek. Kdaj pa vsi ostali ukrepi, ne vem, če nisem mogoče zgrešila ta podatek. In pa glede strategije cepljenja, če lahko poveste malo bolj podrobno to strategijo, torej koga bi začeli cepiti najprej, so to zdravstveni delavci, rizične skupine, ste že dorekli te podrobnosti? Zdaj, glede ukrepov, ja, za gospodarstvo sem omenil z ponedeljkom, medtem ko ostali ukrepi morajo pričeti veljati z jutrišnjim dnem oziroma s tem vikendom, glede na to, da je velik problem seveda predvsem tudi med vikendi, ko smo bolj prosti in tudi zaradi prehajanja državnih mej, je škoda tudi ta vikend v tem delu zamuditi in zato zagovarjamo seveda, da mora to ukrep čim prej veljati. Za trgovine oziroma gospodarstvo pa mislim, da je pomembno tudi, da damo vsaj dan, dva časa, da se lahko pripravijo in da potem seveda za nadaljevanje. Medtem, ko zdaj glede cepljenja, glede strategije, zdaj mi smo, seveda Slovenija je se vključila v ta razpis Evropske komisije, to pač verjetno poznate. In Evropska komisija je tista, ki zbira seveda proizvajalce oziroma Evropska agencija za zdravila je tista, ki bo posamezna cepiva odobrila kot varna in učinkovita. In Slovenija si je tu rezervirala na podlagi predhodnih poizvedovanj, predvsem v domovih med zdravstvenimi delavci in ogroženimi skupinami
in nekako predvidela, da bi morali na nek daljši rok cepiti vsaj 60% populacije in toliko cepiv smo seveda tudi rezervirali, ker to je tista številka, ki potem omogoča dejansko normalno življenje brez neke posebne nevarnosti za okužbe. Zdaj, seveda vse države v tem trenutku bodo deležne v štartu, ko je en proizvajalec izbran, manjše količine cepiv, se pravi, bomo mogli začeti po prioritetah cepiti. To pomeni seveda najprej ogrožene, se pravi v domovih, starejše, pomeni cepljenje zdravstvenih delavcev, tudi ostale starejše populacije, potem kroničnih bolnikov in tako naprej. Tako da po teh prioritetnih listah bo sestavljeno. Seveda težava je še dodatna, glede na to, da ta cepiva zahtevajo posebne pogoje, vsaj to prvo, se pravi hramba pri minus 80 stopinjah, tudi ustrezno hranjenje, transport, prevoz in tako naprej. In to vse pač tudi ta strategija na nek način vključuje. In zdaj se dokončni dokumenti se tudi na nivoju Evropske komisije zdaj sprejemajo in potrjujejo. In seveda tudi mi to delamo in pravim, gremo, kot sem že omenil, tudi v dogovore z proizvajalcem samim, da glede načina transporta in vsega tega, da bi v resnici čim bo na razpolagi cepivo, imeli to tudi organizirano. Naslednje vprašanje bo zastavila gospa Veronika Lavrenčič v imenu POP TV-ja. Ja, živjo. Mene zanima, ker ni bilo čisto jasno, tiste dejavnosti, ki so se sprostile prejšnji teden, torej točno en teden nazaj, kot so, ne vem, pedikura, zlatarne, urari, a to se zdaj nazaj zapira? To je prvo vprašanje. Drugo vprašanje pa me zanima, v prvem valu, oziroma v spomladanskem valu, ko je bil tam, ko je bilo to zaprte države, se je ustavila tudi elektiva. Torej, zanima me, če so kakšne spremembe tudi na področju zdravstva. Torej, dejavnosti, ki so bile prejšnji teden odprte, se v skladu z tem seveda dogovorom ponovno zapirajo. Glede na to, da ostajajo odprte predvsem tiste dejavnosti, ki so dejansko nujne za pač življenje. Zdaj, glede zdravstvenega sistema, se nismo odločili v tem primeru za ponovno zapiranje in strogo omejitev. Ob zavedanju seveda, da že danes brez tega to poteka, glede na to, da je bila sprejeta uredba, da mora pač vsaka bolnišnica zagotavljati zadostno število bolniških postelj tudi za COVID bolnike in da to samo na sebi, recimo ob 1200 zasedenih posteljah danes, in v primeru, recimo, da zadeve ne bi obvladovali v zadostni meri, bi to pomenilo že v začetku decembra lahko 1500 postelj, da to samo na sebi pomeni tudi zmanjševanje elektive in zato z odlokom v tem trenutku v to nismo posegli. Vkolikor bi bilo to potrebno, pa seveda lahko pride tudi do tega, ampak mislim, da glede na razmere v zdravstvu in glede na čakalne dobe, da v tem trenutku to ni nujno potrebno. Sledila bo gospa Tadeja Vrtovec v imenu Slovenske tiskovne agencije. Dober dan. Mogoče nismo dobro razumeli, no, ali se razen gospodarstvo ukrepi začenjajo z jutrišnjim dnem, recimo ustavitev javnega prometa ali z vikendom, torej soboto? Torej, dan po objavi v uradnem listu, ne, mislim, da so ponavadi, ne, kar pomeni, da je to sobota, ne. Nimamo več vprašanj. Hvala lepa. Hvala lepa gospodu ministru za predstavitev in odgovore. Za predstavitev sprememb odlokov z področja dela Ministrstva za notranje zadeve pa sedaj prosim še ministra Aleša Hojsa. Hvala lepa, gospod Kacin. Lep pozdrav z moje strani, spoštovane novinarke, spoštovani novinarji. Torej, najprej začnem z sklepom, s katerim je vlada podaljšala dva odloka, ki jih je deloma že omenil minister za zdravje, gospod Gantar, deloma pa ne, torej vlada za 14 dni podaljšuje odloka, torej odlok o začasnih ukrepih za zmanjšanje tveganja okužbe in širjenja okužbe z virusom, torej gre za te večstanovanske stavbe in to, kar je že zdaj veljavi, in pa odlok o začasni prepovedi zbiranja ljudi v zavodih z področja vzgoje in izobraževanja,
ter univerzah in samostojnih visokošolskih zavodih. Torej pri teh dveh odlokih ni sprememb. Naslednji odlok, ki govori o začasni delni omejitvi gibanja in zbiranja ljudi zaradi preprečevanja širjenja COVID-19. Ne, tukaj jasno povem, kar je povedal že minister Gantar, torej ta odlok začne veljati z jutrišnjim dnem. Objavljen bo v uradnem listu danes, začne pa veljati z jutrišnjim dnem. Bistvene spremembe tega odloka so, kar je zelo pomembno, torej zbiranje do 6 ljudi ni več dovoljeno. Prepovedano je vsakašno zbiranje, razen za eno izjemo, vkolikor gre za zbiranje iste družine ali pa ljudi, ki živijo v skupnem gospodinstvu. Torej družina ali skupno gospodinstvo. Ena od pomembnih stvari, ki je vnešena v odlok in jo treba tudi posebej poudariti, je to, da smo v tistem delu, torej v drugi točki prvega člena, ki govori o tem, seveda, da v tem času niso prepovedane dejavnosti, ki se nanašajo, ključno zbiranje, seveda, ki se nanašajo za zagotavljanje nalog, ki jih mora upravljati država, samoupravne lokalne skupnosti in javne službe, glede na to, da vse te službe delujejo, torej parlament deluje, vlada deluje, komunalne službe delujejo, vse ostalo deluje, ker pa seveda je eno od ključnih delovanj parlamenta in pa vlade, seveda tudi delovanje političnih strank, v ta drugi člen, oziroma drugo točko prvega člena, eksplicitno dodali tudi organe političnih strank. S tem mislim, da smo nekako razblinili vse tiste dileme, ki so se morda pojavile ob tem, ali je vlada želela omejevati kakršnokoli delovanje katerekoli stranke oziroma organov te politične stranke. V drugem členu je izjemno pomembna izjema, ki je vnešena na novo. Torej, kot veste, je zdaj prepovedano shajanje, prepovedane so zbiranja, prepovedane so slavja, prepovedane so poroke, prepovedane so maše in verski obredi. V ta člen pa je bilo posebej dodana izjema, ki dovoljuje sklenitev zakonske zveze. Torej, v preteklih tednih, oziroma v preteklem tednu 10 dneh je bilo kar nekaj vprašanj na to temo, posebej z vidika tega, da so nekateri nekako zagovarjali nujnost tega, da se to ne ustavi, zato je sedaj ta izjema v odlok unešena, pri čemer naj izrecno poudarim, da je tako sklenitev ali pa soglasje za tako sklenitev daje minister za delo. Torej, vkolikor se želi nekdo poročiti ali pa je to nujno potreba, je, bo to mogoče, mora pa seveda predhodno dobiti soglasje ministrstva za delo. Potem imamo bolj natančno opredeljeno, tako kot je minister Gantar že povedal, pravzaprav ponavljamo tisto zgodbo iz pomladanskih mesecev, torej imamo omejitev gibanja med občinami. Ta omejitev gibanja med občini seveda je možna, je možno, bi rekel, izvajati to gibanje med občine je možno izvajati v nekaterih izjemah. Torej, izjeme so take, kot so bile pravzaprav spomladi, prihod na delo, odhod iz dela, opravljanje gospodarskih, kmetijskih in gozdarskih dejavnosti, odpravljanje nevarnosti za zdravje, življenje in premoženje, varstvo in pomoč osebam, ki so take pomoči potrebne, dostop do zdravstvenih in drugih sanitarnih ter zdravniškega zdravljenja, dostop do diplomatskih predstavništev, dostop do storitev za nujne primere, dostop do izvajanja nalog povezanih z delovanjem upravnih in pravosodnih organov, dostop do storitev za osebne potrebe, za osebe s posebnimi potrebami, izvajanje vzdrževalnih ali drugih sezonskih opravil na zasebnem zemljišču ali objektu, potovanje čez Republiko Slovenijo v tranzitu, torej gre za tranzit, dostop do storitev z področja vzgoje in izobraževanja, univerz ter samostojnih visokošolskih zavodov, dostop do mesta za prodajo blaga ali storitve neposrednim potrošnikom in pa dostop do športno-rekreacijskih in zelenih površin na prostem. Pri tem naj seveda povem, da so te izjeme v smislu prehajanja v drugo občino dovoljene zgolj
v primeru, da te storitve v svoji občini nimate. Torej jasno je, da če ste zaposleni v drugi občini, boste to lahko naredili. Ni pa jasno, da bi hodili v drugo občino, kolikor imate v svoji občini lekarno, v drugo občino v lekarno. Vkolikor pa te lekarne ali pa ene od storitev, ki je tle navedena, v svoji občini nimate, pa je to mogoče narediti v drugi občini, kar je, mislim, da zdaj že kar dovolj prezentno in dovolj jasno že nekaj časa. Tukaj naj seveda opozorim, kar sem opozoril na začetku, odlok začne veljati jutri. Potem pa imamo naslednji odlok, to pa je odlok o odrejanju ukrepov vezanih na naše mejne prehode, seveda odlok, ki se osredotoča na preprečitev okužb oziroma COVID-a vezanih na prehajanje naših državnih meja, bodi si na zunanji meji, bodi si na kontrolnih točkah. Tukaj pa moram povedati, da sam odlok, glede na to, da je nesporno dejstvo, da so nekateri naši državljani v tem trenutku zunaj, pa je seveda jasno, da jih tak odlok ne more zajeti že naslednji dan. Ta odlok začne veljati z ponedeljkom nič, torej nedelja 24 nič začne veljati ta odlok. V tem odloku seveda smo črtali kar nekaj izjem. Kot veste, je bila izjema ena od izjem ali pa dve zelo pomembne izjeme, ki so bile v odloku, sta bile, da ste lahko hodili ali pa da so ljudje lahko hodili na svoje vikende ali pa svoja plovila v roku 48 ur na Hrvaško oziroma izven naših meja, brez tega, da so se vrnili z negativnim COVID testom oziroma brez tega, da so odšli v karanteno. Te izjeme ni več, protokolni izjeme, ki je dovoljevala, da potujete na vaše zemljišče, torej tudi, če nimate plovila ali pa nepremičnine, torej izjeme, ki dovoljuje neka poljedelska ali pa druga opravila na vašem zemljišču v tujini, ki je seveda na rdečem seznamu, ni več možnosti vračanja brez COVID testa, negativnega seveda in pa ali pa karantene, eno ali drugo. Prav tako pa seveda je potrebno povedati, da smo črtali tisto dikcijo, ki je dovoljevala obiske ožjih družinskih članov v roku 72 ur. Torej, ta dikcija je sedaj dovoljena zgolj še za obiske znotraj EU-ja oziroma šengenskega območja. Torej, povedano bolj po domače, preživljanje vikendov v Bosni ali pa v Srbiji ni več mogoče. Torej, te izjeme so dovoljene zgolj se znotraj EU območja. Posebej bi izpostavil še eno spremembo, ki je tudi kar precej ključna. Torej, vkolikor ste napoteni na karanteno, ste že sedaj imeli možnost, da to karanteno predčasno prekinete z negativnim COVID testom, glede na to, kar je svetovala zdravstvena stroka, to ni več mogoče narediti prej kot v 5 dneh. Torej, ko ste napoteni v karanteno, drži, da lahko karanteno prekinete, ampak šele po 5 dneh. Torej, po 5 dneh lahko greste testirati se, imate negativni test in karanteno prekinete. Pred tem to ni mogoče. Morda še besedo mislim, da sem povedal vse. Hvala lepa, gospod minister, za izčrpno in natančno predstavitev. Zdaj pa dajemo besedo medijskim hišam. Je kaka prijava? Je. No, pa da vidimo, kdo bo. Slovenska tiskovna agencija, gospa Tadeja Vrtovec. Ja, lepo pozdravljeni. Glede sodnih procesov bi vprašali, nismo zasledili, če nismo kaj preslišali, kako do zdaj potekale sodne obravnave glede na nove omejitve, kako bo s tem? Dostop do 8. točka izjem, dostop do izvajanja nalog, povezanih z delovanjem upravnih in pravosodnih organov ter organov pregona je ena od izjem. Torej, to deluje nemoteno. Hvala lepa. Nimamo več vprašanj za gospoda ministra Hojsa. Ne? Potem najlepša hvala ministru Hojsu, tudi ministru Gantarju. Še sam bom na voljo za morebitna vprašanja.
Sprašujem režijo, če so kakšna vprašanja. Niso. S tem je naša popoldanska novinarska konferenca zaključena. Jutri bo tiskovna konferenca potekala ob 11. uri, tako kot običajno. Posvečena bo razmeram v naših bolnišnicah, še posebej pa v intenzivnih oddelkih slovenskih bolnišnic, kjer zdravijo najtežje bolnike s COVID-19. Naš gost bo profesor dr. Matjaž Jereb, predstojnik intenzivne enote na infekcijski kliniki v UKC Ljubljana in hkrati tudi koordinator za posteljo v infekcijskih oddelkih za celotno državo. Jutri se nam bo pridružil tudi minister Vrtovec, da odgovori na nekatere vprašanja z področja javnega prometa, pa tudi avtošol. Hvala za pozornost in lepo zdrav do jutri.